Vi ste Mariborčan, ampak kaj je to s tem vašim imenom? Nihče ga nikoli ne zna zapisati, neki s-ji, f-ji, e-ji. Veste, kako je s tem? Slovenija ima 2 avtohtoni manjšini, ustavno priznani, to veste. Jaz sem se rodil v Mariboru, ampak mladost sem preživel v Lendavi. V bistvu je šel. Zdaj oče tam živi in sem vezan na tisto dvojezično okolje. Jasno, da ocenjujem, da mi je dalo kar precej to dvojezično okolje. Oba starša sta Madžara, pripadniki manjšinske skupnosti. Sem pa nekako srednjo šolo in potem z nadaljnjim izobraževanjem prišel v Maribor in sem postal Mariborčan. In se imam tudi za Mariborčana, ki vzdržuje stike z Lendavo. Glede imena in priimka, takole, glede na poreklo, Jožef, to je Jožef. Pišem madžarsko transkripcijo, oziroma ne tudi transkripcijo, torej pišem z madžarskimi znaki, ker mi to tudi slovenski pravopis dovoljuje. In zakaj bi spreminjal ime in priimek, zakaj bi ga popačil, če pa mi to celo pravopis dovoljuje. Mislite, da Maribor je center podravske regije in kaj boste naredili, če boste, da to tudi ostane? Ja, absolutno. Osebno in tudi stranka se zelo zavzema za to, da bi Maribor postal središče močne in prepoznavne regije. Ta način regionalizacije, kot je bil zdaj predlagan strani vlade, seveda tega ne ponuja, zato ker v bistvu poenostavljeno rečeno preslika statistične regije v regionalizacijo, politično regionalizacijo, kar pa ni v redu. Poglejte, regije morajo biti vmesni člen med vlado, ki je vedno nagnjena k centralizaciji, nekako že po svoji naravi, in med razdrobljenostjo občin, ki smo jih priča v Sloveniji. Tako da potrebujemo močan vezni člen. Če pa bomo imeli tukaj 14-15 regij, pa te naloge ne bodo opravljali. Član Zaresa Pavel Ganter večkrat pač malo v šali pove, da vladajoča stranka pripisuje od vas program. Če bom pritisnil pri pripisovanju programa, seveda imam tudi te svoje stališče. Zdaj takole, vladajoča stranka je očitno opazila, da je izjemno konzervativna in da ta konzervativnost odbija določen del populacije, ne samo mladih. In prav zabavno je gledati, ko recimo predsednik vlade svojo držo citira Woodya Allena, recimo, ker nekako malce dvomim, da je odraščal z njim, oziroma da je to bila njegova življenjska filozofija, vsaj v določenem obdobju. Ampak zdaj se vrnim k Naturi 2000, Kaj mislim o financiranju Nature 2000? Kako urediti, Kako urediti financiranje? Glejte, ne bi rad ugibal, in stališča do tega vprašanja z finančnega vidika vam ne morem potrditi. Lahko pa vam povem, da je program seveda dober, predvsem v smislu ozaveščanja je dosti naredil, da ljudje o tem sploh govorijo in mislim, da ustrezne civilno-družbene organizacije, ki so vključene, in pa lokalne skupnosti morajo predlagati model in se država mora temu odzvati. Kako pa naj se odzove lokalna skupnost? Recimo v Rušah se je že zgodil poseg za univerzijado, na kar ravno Natura 2000 opozarja, Ja, se veste, ta univerzijada je moja boleča točka. Tudi kot mestni svetnik sem izrazil svoje pomisleke, bil sem deležen precejšnjih očitkov, da sem proti razvoju, s čimer se jaz seveda ne strinjam. Apeliral sem samo na premišljeno ravnanje pri gradnji vseh teh objektov in investicij v univerzijado, da ne bomo na koncu večino sredstev uporabili za to, da ustvarjamo zimske razmere. Se bojite, da se bo to zgodilo? Ja, bojim se in mislim, da je ta moja bojazen upravičena. Ne bi zdaj v tem trenutku šel v debato o tem, zakaj se je Maribor za to odločil, kako so se druga evropska mesta odločala, v bistvu so druga evropska mesta hotela izkoristiti že obstoječo infrastrukturo, mi jo pa gradimo na novo. Pa kaj se vas je mestne svetnike vprašalo? Ste se mogli opredeliti do tega? Ja, seveda. Sem dal svoj glas za, to je moja bolečina tudi. Bi bil edini svetnik, ki to ni potrdil. Poglejte, kaj nas je najbolj mene, ker sem tudi tam jasno povedal, je najbolj zmotilo to, da je bila argumentacija za univerzijado napisana na 1 strani in pol. Napisano je bilo na ravni izdelka, ki ima še tudi slovnične pomanjkljivosti. Nažalost. Tam, kjer živite, uporabljate klimo? Seveda, Jaz sem
se poslužujem precejšnjega števila takih razvad. Ne? In če je potrebno, če temperatura naraste na 30 stopinj, potem jo vklopim tudi doma. Ne? Torej, k sreči je teh dni zelo malo. V službi je arhitektura žal takšna, da moramo prezračevati ves čas. In jasno, da pa imam pomisleke, da ne rečem, da me vest peče ob tem. Ne? Recimo ne bi si pa nikoli mislil terenskega vozila. Opazite prodajalke poleti, zelo debelo oblečene, po zimi pa v kratkih rokavih, kaj bi na to rekli? To so paradoksi, ko ne hladijo izdelkom, ampak hladijo trgovino, naprimer, verjetno ste na to mislili. No? Nizkoogljična družba oziroma ta koncept nizkoogljične družbe lahko vpliva na vse. Problematika rastlinskih in pa invazivnih tujerodnih rastlin, kako bi se tega lotili? Zadeva je kompleksna, bo začel profesor. Ne? Glejte, mi smo temu posvetili ogromno pozornosti na stranki in dali smo možnost soočenja obeh strani. Previdnost, načelo previdnosti je eno izmed tistih, ki se ga moramo posluževati. Bojim pa se, da se ne moremo povsem ograditi tega, da bi gensko spremenjene rastline, ampak jaz bi jim raje rekel, biološki organizmi, na katere na nek tehnološki ali znanstveni način vplivamo, da se jim ne moremo v bodočnosti povsem izogniti, ker ne nazadnje, sicer ne najbolj posrečena analogija, ne, tudi danes uporabljamo prevozna sredstva, ki jih ni bilo pred 100 leti in so relativno varne in podobno. Kaj hočem povedati zelo preprosto, bom poskušal. Nobeno prizadevanje za ekološko neoporečnost ne sme ustaviti raziskav. Poznate kako tujerodno rastlino, ki raste v vašem okolišu? Ja, poznam. Ambrozija. Ja, veste, to je plevel, visoko alergen, ki je bil baje prinešen iz Kanade in se je razpasal do neslutenih razsežnosti. Glejte malo ob cestah. Nekatere občine, vem za Lendavsko recimo, ne, so sprejeli celo mestni odlok, ki zahteva košnjo ambrozije, ne, ker cvetovi so alergeni. Mislil sem nekaj takega predlagati tudi v mestnem svetu v Mariboru, ampak žal nimamo seji. Kaj pa si Triglavski narodni park zasluži še termin narodni v imenu, glede na... Ja, vem, kam merite. Mislim, da imamo glede zakonodaje na področju gozdov, je seveda takšna, da je prehod omogočen in tako dalje. Glede lastništev pa prosim, denacionalizacija se je zgodila se je tako, kot je bila zastavljena takoj po osamosvojitvi, to je bilo treba izvajati seveda in lastniki so tisti, ki so. Meni osebno to ni všeč, ogromno pomislekov, ampak rešitve pa tudi v tem trenutku ne morem ponuditi boljše razen tega načela, ne? Da so gozdovi na nek način, kar se tiče uporabe, skupna last in da z njimi ravnamo premišljeno. Madžarsko še znate, ne? Absolutno, seveda. Potem pa mi boste zdaj odgovorili v madžarščini, pa potem povzeli, ne? Ja. Zdaj, jaz bi vas vprašala, kako se vam zdijo se poslužujete teh brezplačnih plastičnih vrečk, ki jih vam prodajalka kar ponudi pri nakupu? Se tega poslužujete? Magyarul felejek? Igen, én is úgy mindegyik vevő az üzletekben, én is használom ezeket az acskókat. Bár én nekem ez nem tetszik, mivel egy ekológiailag ez nagyon, nem a tapasztalatom az ilyen zacskókkal nem jó, és tudom, hogy ez árt a természetnek. Takole, zdaj, če prevedeva, ne, seveda kot vsak kupec jih uporabljam, pri tem se pa zavedam ekološkega bremena, ki ga povzročajo in bi podprl vsako aktivnost, ki bi ponudila nek ustrezen nadomestek. Res je to odveč.